Zgodba se je ponovila res že veliko krat. Namreč vsakič, ko testiramo kakšnega Berlinga, Partnerja, Kanguja, Dobloja, Komba, Tourneja in kar je še teh malih kombijev, no vsakič skoraj da se zgodi, da pristopi nekdo in ga zanima, kakšen je prtljažnik, kolikšen je, kakšna kocka je tukaj zadaj. Seveda, logično vprašanje, sej ravno zato pa so bili deleni te mali kombi, v tem je njihov glavni smisel. No, ampak potem se redno zgodi, da sploh tisti mlajši avanturisti pripomnijo, da bi sem zadaj dali posteljo. No in zadeva se je res že tolikrat pripetila, da je bilo res samo še vprašanje časa, kdaj bo to nekdo spremenil v poslovno idejo. In ta poslovna ideja je tukaj. Kaj pravite? Avto operamo, potem pa skuhamo jajca. No, to je Berlingo XL. To pomeni, da je to podaljšana verzija Berlinga. Dobil je nekaj dodatnih centimetrov tukaj in pa tukaj skupno 35 cm, se pravi Berlingo XL je dolg 4,75 m. In tisto, kar bo voznikom, lastnikom takšnih vozil tudi najbolj všeč, ves ta prirastek je na voljo v tem zadnjem delu za drugo vrsto sedežev. V praksi to pomeni, da je tukaj zadaj prtljažnega prostora za 850 litrov, pri klasičnem, navadnem Berlingu, Berlingo M mu ponovem pravijo, pa ga je za samo 600 litrov. Teh 850 litrov omenjenih je merjenih samo do police, ne do stropa. No, Berlingo XL v prejšnji generaciji ni bil na voljo v takšni podaljšeni verziji, vsaj v potniški verziji, ne. Se nam pa na nek način zdi to logična dopolnitev ponudbe, sploh recimo, če to ponujeta tudi konkurenta Ford in pa Renault. Nam se takšen XL zdi veliko bolj resen kombi, veliko bolj uporaben, pa ne samo v poslovne namene, ampak tudi recimo v potniške namene. Marsikatere družine bodo znale ceniti prirastek v prtljažniku, predvsem pa naj spomnimo, to je še vedno eden redkih avtomobilov, ki danes ponuja možnost namestitve treh otroških sedežev. Seveda ta podatek vendarle ni samoumeven, današnji otroški sedeži so namreč precej široki s tistimi debelimi bočnimi obrobami in ni nujno, da bo vsaka kombinacija otroških sedežev šla na drugo klop. Berlingo pa je vzoren tudi, kar se tiče odlagališč. Veliko jih je in velika so, zelo, zelo prostorna. Citroen, bravo za tole. Je pa tako, da se mora voznik in pa tudi njegova družina precej dobro zavedati, v kakšne sorte avtomobil vstopa. Citroen se v zadnjih letih vrača v svojo zgodovino, kar se tiče značaja avtomobila. Vrača se v čase, ki so jih začeli nekako z žabo. In konec je tistih časov, ko so se Francozi primerjali z Nemci in ko so celo v svojih reklamnih materialih promovirali, da je naprimer Citroen C5 prav nemški avtomobil. Tega danes ni več. Berlingo je tipičen, klasičen francoski avtomobil. To pomeni tudi mehek. Enim je to zelo, zelo všeč, drugi so glede tega malce zadržani, mi ne bomo sodili, bomo pa povedali, da ta mehkoba vendarle vpliva na samo vožnjo. Berlinga smo tokrat preizkusili tudi v morda ne najbolj naravnem okolju, namreč pri visoki hitrosti na nemških avtocestah. In kar hitro je postalo jasno, da Berlingo hitrosti nad 130 km/h prav pretirano ne ustreza. Kar je pa seveda povsem razumljivo, s to našo vožnjo po nemški avtocesti smo samo potrdili tisto, kar smo tako ali tako že vnaprej vedeli. Lahko pa prav na podlagi te izkušnje povemo, da Berlingo pri konstantno avtocestni vožnji porabi dobrih 6 litrov goriva, kar pa se nam zdi zelo dober podatek. Ta francoska mehkoba bo zelo, zelo občutna tudi pri mestni vožnji, ko bo avtomobil pri pospeševanju in pa zaviranju precej nihal, zato boste morali na stopalke pritiskati bolj narahlo. In čeprav nimamo nobenih pripomb glede lege na cesti, pa bosta nagibanje karoserije in pa tudi občutek na volanu
kljub samo ubila vsakršno željo po dinamični vožnji. Ampak spet, to ni kritika, to je zgolj opis, kakšne sorte avtomobil je Berlingo. Gre za tipičnega Francoza. Pika. Prostornost pa seveda ni edina prednost Berlinga. Naj vas spomnimo, da je to eden redkih današnjih avtomobilov, ki ponuja namestitev treh otroških sedežev. Ampak v tokratnem primeru to ni prišlo v poštev. Preizkusili smo namreč potovalnega Berlinga. XL tudi pomeni, da boste lahko imeli tukaj postavljeno posteljo, ne da bi bilo treba prilagajati naslonjali prednjih sedežev. Je pa tako, da je Berlingo XL najbolj primeren za potovanje na Nizozemskem, kajti tam ste lahko prepričani, da v vas ne bodo zjali, kot rečemo. Na Nizozemskem seveda velja, da je nevljudno, če pogledaš v osvetljena stanovanja. Tam namreč zaves v svojih stanovanjih nima in tudi Berlingo XL nima nobenih zaves. Se pravi, se lahko zgodi, da bo mogoče kak mimoidoči vendarle pogledal v vaš avtomobil, ravno takrat, ko boste vi, na primer, smrčali. No, mi smo zato v Berlingu prenočili na domačem dvorišču, smo ga pa izkoristili tudi za kratek okrepčilni spanec na avtocestnem počivališču, namreč oči so se že tako zelo zapirale, da je bilo veliko bolj varno se ustaviti in si vzeti tistih nekaj zlata vrednih minut. In prav v takšnih primerih tudi vidimo največjo vrednost takšne postelje v takšnem avtomobilu. Je pa pri tem Flip Camping Boxu treba vzeti nekaj stvari tudi v zakup. Prvo je najbolj očitna zagata, ta oprema za kampiranje vzame celoten prtljažni prostor. Tukaj zadaj ne boste mogli pospraviti ničesar več. To hkrati pomeni, da bo ta veliki Berlingo primeren zgolj še za kakšna robinzonska popotovanja. Namreč, zmanjka prostora za kakšno prtljago, recimo za hlače, majce, čevlje, superge in tako naprej. Ampak rešitev obstaja. Predlagamo torej, da posteljo pustite pripravljeno za spanje tudi čez dan, tudi za čas vožnje. To hkrati pomeni, da bo vaš veliki Berlingo primeren za zgolj dva potnika, ampak sej tudi postelje je samo za dva, tudi tisti Flip Camping Box je v resnici samo za dva. Boste pa s tem dobili velik, pokrit, skrit prtljažni prostor tukaj pod to posteljo. Poglejmo si ga. Ampak, če se vrnemo k tej opremi za kampiranje, na razpolago imamo kuhalnik, hladilnik, ki ga odprete tako, da ga potegnete ven. No in pri tem sem si jaz večkrat tukaj prste preščipnil. In potem imamo tukaj umivalnik za vodo. Problem pri Berlingu je, da ima tukaj v prtljažniku kvečemo eno vtičnico za elektriko, kar pomeni, da se morate odločiti, ali boste imeli vklopljeno črpalko za vodo ali pa hladilnik. Na meni osebno je bilo bolj pomembno, da sem imel hladen hladilnik, kot pa tekočo vodo, kajti vodo sem tako ali tako imel tudi v plastenkah in za tisto kavo ali pa za instant rezance je bila povsem dovolj. Za kaj več pa menim, da ni lažje oprati posodo v kampu. Je pa nasploh tako, da so potovalne navade sodobnih potopuhov zelo, zelo različne. Tako bi si mi ta prtljažni prostor tega velikega Berlinga XL ukrojili nekako po svoje. Zagotovo bi imeli tukaj več predalov in predvidevamo, da bi našli prostor tudi za služljivo mizico in pa za stole. In čeprav mu ustreza, da ima Berlingo tako zelo velika prtljažna vrata, ki nekako služijo kot strehco, pa bi mi verjetno na ta avto namontirali tudi tendo. Menite, da bi vam zadostoval klasičen, krajši Berlingo? Poglejte na štest. Sicer pa je Berlingo nedavno dobil novega konkurenta, tehnično enako Toyota. Pa bi morda raje pravi potovalnik, bi šli z njim v Kanado? No, kliknite in se odpeljite, ampak še prej preverite, če ste že naročeni na naš kanal. Pa srečno!